Dobrodošli, gospodje, iz širne Slovenije na moški zajtrk, ne vem, kateri je po vrsti. Veseli me, da smo se zbrali v tem številu, iz cele Slovenije ste prišli, nekateri celo z avtobusom, a ne? Namreč, kot vidite, ga delamo skupaj z roko v roki, Svetopisemsko družbo, na eni strani Družina in življenje, na drugi strani Svetopisemska družba Slovenije. Bo potem današnja, se pravi nota ali pa današnji poudarek bolj na duhovnem, a ne, in na tem svetopisemskem pogledu na moškega, na življenje, na moža. In vidimo, da je danes recimo v tem svetu, v katerem živimo, polno ene zmede, strašne zmede. A ne? In ta zmeda se ne more končati drugače, kot da jo pravzaprav presvetli ena močna svetloba. In ta močna svetloba je Božja beseda, je ta luč. I'm privileged to be here this morning. I'm glad to join you. Najprej bi rad povedal, da je to zame velik privilegij, da sem lahko danes tukaj z vami. I'm excited to share about what the Bible tells us about what it means to be a man and a leader. In veselim se že, da bom lahko z vami podelil to, kar mislim, da Sveto pismo govori, kaj pomeni biti mož in kaj pomeni biti voditelj v družini in sicer. And so I'm glad you started with the question about my family. In se veselim tudi tega, da si začel z vprašanjem o moji družini. My father served in the U.S. Armed Forces for 20 years. And so because of that, we moved quite a bit when I was young. Sometimes it's easy for us as men to think that success comes from wealth or power or success and prestige. When I was very young, my dad made a decision that showed me a different way and the way of Christ. In ko je bil nekoč spet na tem, da bi moral po eni zaključeni misiji takoj se odporaviti na drugo, a ne, se je pač ustavil in videl, da se mora odločiti, ali bo se odločil za to, da bo nadaljeval svojo uspešno kariero, ki jo je začel, ali pa da bo seveda ostal in se več posvetil svoji družini. When I was very young, I didn't understand what this had meant for him. Ko sem bil še takrat zelo mlad, nisem razumel pravzaprav, kaj to zanj pomeni. But now, as a man, as someone who is working, who naturally appreciates and enjoys recognition, I understand what it cost him to make that decision. In sedaj, ko sem sam že zaposlen, ko sam pravzaprav gradim svojo kariero, vidim, koliko je to zahtevalo takrat od mojega očeta, da se je temu odpovedal. So I would say 4 things that I do that help me stay regularly in reading scripture. Rad bi omenil 4 stvari, ki mi pomagajo pri tem, da ostanem redno nekje zvest tej odločitvi, da bom bral Božjo besedo. I commit with my wife to read scripture together. Skupaj z ženo sprejemam to odločitev in midva imava to najino predanost, bi se reklo, to zavezo med nama, da bova skupaj vsak dan brala Božjo besedo. She's very good at reminding me when I forget to do things. Moja žena je zelo spretna, ko me mora opominjati, da jaz pač neke stvari pozabljam, ne, in ona to redno počne. I too find community. I have a group of men
that I meet with each week, and we have read scripture and we talk about it together. Druga stvar, ki mi pomaga pri tem, je, da imam eno skupino, da se nekaj moških dobivamo vsak teden na takem srečanju, ko skupaj beremo svetopismo in skupaj pravzaprav razmišljamo in se pogovarjamo ob njem. There may be some people who are very strong and always make right decisions in their own strength, but that's not me. Pravi, nekateri so mogoče taki ljudje, ki v svoji lastni moči in iz svoje lastne osebe lahko delajo dobre odločitve. Jaz nisem takšen. So that's why for these two I rely on the people around me to give me strength. Zato lahko rečem, da se v zvezi s tem, kar sem zdaj omenil, žena in ta skupina mož, da so tudi tisti, bi se reklo, tiste oslombe, tiste zaslombe, na katere se naslonim, kadar pravzaprav potrebujem zase ukrepitev za dobro odločitev. The other two ways that I make it a habit to stay in scripture is I use technology. Drugi dve zadevi, ki mi pomagata pri tem, da ostanem zvest odločitvi za svetopismo, pa je, da rad uporabljam sodobno tehnologijo. I have scripture that I listen to on my phone, so I listen to that when I'm driving into the office. Imam seveda svetopismo, bi rekel, posneto branje Božje besede na mojem telefonu, tako da na slušalke zjutraj, ko se peljem v službo, uporabljam svetopismo in ga berem in mi nekdo bere svetopismo in ga poslušam. So I'm not always strong and I am always lazy, and this way is easy. Ker nisem vedno tako močan in ker sem pravzaprav nagnjen k lenobi, mi to pomaga pravzaprav ohranjati ta stik z Božjo besedo. Yeah. And I think the fourth way that I make it a habit to stay in scripture is I'm committed to mentoring a few men, younger guys in my community. And so their expectation of me to be able to provide wise answers makes me realize that I have to rely on scripture to know. Pravi, je pa tudi ta zanimiva stvar, da sem se odločil, da bom pomagal mladim na tej poti in zato redno poučuje mlajše može, mlajše fante, kako pač nekje živeti v smislu tega svetega pisma, v smislu duhovne stvarnosti v njihovem življenju, skratka se jim posveča. In se redno dobiva z mladimi fanti v eni skupini in ti mladi fantje od njega pričakujejo modrost in pričakujejo modre odgovore, zato ve, da se mora na to redno pripraviti in da mora vzdrževati to kondicijo. So I think those four things, getting my wife and community to help me, using technology to make it easy, and then in a way harnessing my fear of giving bad advice and looking like an idiot, I use those four together. In seveda lahko rečem, da mi vse to pomaga, kot sem omenil, moja žena, potem skupnost teh mož, s katerimi se srečuje, uporaba tehnologije in to, da ga je strah, da ne bi pred mladimi nekje izpadel idiot, seveda mi pomaga, da se moram pripraviti, da moram ostati v tej duhovni kondiciji. That wasn't the question they had told me I would be asked. To ni ravno tisto, kar so rekli, da bom jaz odgovarjal. Okay, dobro. You just can't trust Christians. Nikakor ne moreš kristjanom več zaupati. On our bedroom wall, I was noticing this morning, I had given my wife a copy of Rembrandt's Prodigal Son. Of course, the most obvious is the father himself. Somebody who really understands compassion and forgiveness, but not compassion and forgiveness like we know it. Because when we say we forgive someone, we always say, okay, we forgive you, but we're not going to forget this. Or we say, I forgive you, but I hope you learned your lesson. But in the parable, the father doesn't do any of that. He doesn't even wait for his son to ask forgiveness. And he doesn't even once say, I told you so. I say that all the time to my son. Jaz to vedno rečem mojim otrokom, na žalost, mojim sinovom. Sveto pismo ni samo zbirka enih dobrih, pametnih duhovnih misli. Se pravi, ni ena škatla,
kamor greš, pa vzameš ven kakšen košček, pa žufa in to me pa spodbuja. Je tudi to, svetopismo je nekaj bistveno več od tega. Svetopismo je ena ogromna zgodba. Kar je pa bistveno, ko mi začnemo tole brati, vidimo, da imamo mi svoje mesto v tej zgodbi. Dajmo se hvaliti. Halo, nihče se danes ne hvali, kako mu je lepo v družini. Zelo malo ljudi, kje pa slišite koga na televiziji ali v časopisu, nikjer. Dajmo se začeti hvaliti, kako nam je lepo. Pa povejmo, da nam je lepo zaradi tega, ker spoštujemo Božjo besedo. Ker nas Božja beseda na nek način nagovarja k temu, da živimo življenje v smislu odpuščanja, usmiljenja, ponižnosti in služenja, kot je rekel gospod Musomeli. Ne se to vidi, da smo tukaj, smo možje. Tu smo možje poklicani, da smo priče v današnjem času, da stojimo, kjer smo. Odločimo se s svojo ženo brati Božjo besedo, pa mogoče vzamemo ta program, ki ga je Matjaž predstavil, pa rečemo, mi dva se bova odločila in jaz stojim za tem kot mož. Svetopismo je napisani Jezus, napisani Bog za nas.